Anže, ej, ko da mi bereš misli, po temle supanju se je tale moj želoček malo zbudil, veš, in je lačen. Kaj bo jedla? Tvoj želoček bo mogel še čist malo počakati. Bi pa prosil tvoje roke, da če niso preveč zaposlene, da mi malo pomagajo pri pripravi. Si to misli? Adem, dost je, vadbe za danes, na vrsti je super burger. Za burgerje pa bo potrebovala. Burger je s sirčkom, bombetke s sezamom, kumare, solato, paradižnik, mlado čebulo, sirni pripravek za žar, omako za žar, majonezo, gorčico in kečap. Tebe bi prosil, da mi pomagaš narezati paradižnik, tole ta mlado čebuljco. Pa najtežji, bom spet jaz delal. Glej, pa ti jaz tale nož posodam. No, bo mogoče malo lažje. Jaz bom pa ta čas dal meso na žar. Tele burgerčke naše. Tako ne. Op. Anže, to je nož za kruh. Se bo, se bo. To smo, lej, na pikniku si, nimava vse opreme s sabo, tako da malo se znajdi. Še sirčke dan, tudi sirčki za žar so super. Takole. Evo, počakava, 4 minutke na eni strani, 4 minutke na drugi strani. Pa to je to? Pa sva. Tako da ti kar lepo, napore ne par takih dolgih rezin paradižnika. Dobro tole, ti gre. To je dost. Daj še malo, daj še, jaz smo vrati, da je velik čobulce, smo tile ta mlade. Bo, to je zihar, to bo za zihar dost. A ne, veš, ta je za kruh in za paradajz. To, pazi prste, centimetr, ne mu še kakšen milimetr, če ko več. Ja, odlično, odlično. O, ta je pa... Zdaj, s tebi bomo še kuharje naredili. Daj pa pogledat, koliko smo že delač. Ajde. Morba obrniti. Še 4 minute. Ej, veš kaj je fino? Da te Lidlovi burgerčki pridejo že srčki zraven. To bo da jih bova dala pol gor na vrh, pa bo se lepo stopil. Ček, počas, dava mi ga to ven, priprava. Enega. Aha, in enega. Dva. Enega zate, enega zame. A jaz mislim, da enega lahko poješ. Ne, ne, ne. Boš, ampak malo še počakaj. Hvala. Poglejva, poglejva, koliko sva delač. Mečka še. Ni še ena. Mečka, ne, 2 minutki mu še dava. Gledava burgerje. Deva, pa še tele srčke bova dala gor. A so? Ja, so odlično. Voda večkan, nosazga. Vole, potem pa za pol minutke še zapreva, da se lepo stopijo. A boš zdržal še to? Jo, ko grejo kot celofan, grejo tako. Zdaj, 20 sekund jim dava. Boš videl, varjam. Potem bova pa tukaj lepo pripravila krožnik. In veš kaj, vsak svoj burgerček si bova pripravila. Lej, tako da kar izvoli, vzameš eno bombetko. Potem pa, lej, ti ga men pripraviš, jaz ga pa tep. Ok. Alen, zdaj je pa najin moment. Jo. Greva, ven z njimi. Ven z njimi. Bom jaz kar s tem, da si pomagal. Izvoli. Ok, taj zame. Izvoli drugega. Imamo. Še srčki. Srčke dava pa zraven. Potem posebej pojedla. Ne bi dal to burger. Ne, srček ne gre v burger. Bože. Takole. Kar izvoli, zdaj si pa postrezi, pa dekoriraj po svoje. Tako da, jaz bom tebi dal vso čebulo. Kaj imaš rad od domake? Jaz ti bom dal tole barbecue. Kole. Paradise. A mi daš eno špilco, da bo skupi stane. Tadam. Ok, a ti še dam malo solate? Dej. Tole. To, pa malo gorčice, če mi daš. Tole, a ti jo dam... A pa dej mi, dej mi omak. A bi to? Ja. Odlično. Evo.
jaz primem. Ok, Hana, vidim ful enih barov, vidim ful ene zelenjave, pa tele šprikle lazanja bo, ne da? Ne, Alen, pripravila bova eno super vegi jed, 1-2-3 bo pečena na žaru, imenuje se pa vegi pisana na bodalca. Za pripravo bova potrebovala papriko, bučke, češnjev paradižnik, gobice, tofu, sol, oljčno olje in na bodala. Jaz sem vse pripravila pa narezala, ker vem, da si lačen, pa da bi rada čim prej jedla oba, tako da kar pograb svojo šprikalco, pa si pripravi en tak simpatičen ražnič na bodalo. Kar hočem. Kar hočeš. Če bova dost dolg delala, bova imela zelenjavno juho. Ja. Obala, malo več tofuja. Kako ti gre? Super. Super. To se mi zdi, da je ena taka jed, ki meni ful leži. Ja, po supu sploh pa še super, ne? Ne, hvala, da sem reči, ker res nimaš kaj... Zgrešiti. Ne moreš. Lahko samo uporabiš ogromno svoje domišljije. Evo, moj prvi je že. Grem še enega. Evo, imam. Imaš? Super. Samo rahlo posoliva. Pava z oljem. Čekaj, bo takole naredila. Evo, lahko kar odpreš žar. Yes. Ja, pa bova položila tale najena pisana na bodala gor. Oh, hvala. Tadam. Tako, na bodalce se pečejo. Zdaj pa še par šparglov pokapajo v olju. Evo, olje. Super. Evo, dava še tele na toplo. Kak diši. Super. Nareževa še kruh, namaževa gor na mas. Imaš nožke pri sebi? Tole je nož? Da. Jaz se bom pa kar lotila tega le namaza, da ti malo olajšam delo. Koliko kruhov, Hana? Jaz bom enega mehanga. Koliko boš pa ti? Bom jaz tega. Tega? Ja. Dobro. A ja, zdaj sem ti ga jaz namazala. Meni je ful še, če si prijazna. No, daj, ti ga pa ne. Ja. A dava pa še tukaj čez ali je to? Ne, v bistvu lahko uporabljam mečken popra, če želiva, ali pa česna. Lahko si še dodatno začini, če poželi, ampak meni je tudi tako že čist. Čist sam blazno dober. Tako. Mojster žara Alen Podlesnik, jaz mislim, da so najena na bodalca pripravljena. Ok. A preverva? Ja. Kar dejva jih na krožnik. Sem tvoja najboljša asistentka. Še. O, bravo. Še dva. Tadam. In, kaj se lahko zdaj? Zaželivo je dober tek. Jaz upam, da je zdaj cajt, da jemo, ja. To je to pravo poletje, malo športanja, malo hrane, pa pač dež, ne? A name sta pa pozabila? Nisva. Ne. A ja, med tem, ko mi tukaj uživamo in se v bistvu tudi malo toširamo, pa vi lahko kadarkoli na Lidlo Facebook napišete še kakšen svoj mit ali pa vprašanje o športu ali pa prehrani, ker mi z veseljem pomagamo. Ker tokrat kaj? Ker tokrat zmoremo! Men 2, tek 6. He make that thing go ratatata. Okay.
Majke mi lazanja, majke mi. A je to tako, kar da ti otrok diplomira? Podaj po tla!